Okolica šole kot učilnica. Učno-sprehajalna pot bo učencem in učiteljem popestrila delo in nudila sodobne oblike poučevanja in pridobivanja znanja, ki se bodo iz šolskih klopi občasno preselile tudi na teren, v bližno in daljno okolico šole. Učna pot nudi dopolnitev pouka okoljske vzgoje, biologije, geografije, zgodovine, lahko pa popestri tudi ure fizike, matematike, tehnike. Saj je možna korelacija na posameznih točkah skoraj vsemi predmeti. Zasnovana je tako, da je primerna za vse starostne skupine učencev. Točke omogočajo realizacijo ciljev iz učnega načrta na različnih zahtevnostnih ravneh. Uporabljamo jih lahko za obravnavo nove učne snovi, utrjevanje, poglabljanje, eksperimentiranje. Ali pa samo za dobro in prijetno počutje v naravi. Učitelj lahko popelje učence na nekatere točke kar pri uri, možno pa je pot uporabiti tudi za enodnevni ali večdnevni projekt, naravoslovni dan, orientacijski pohod. Pri oblikovanju poti smo želeli, da bi učenci poleg znanja spoznavali tudi lepote domačega kraja, zgodovino, kulturne znamenitosti, ekološke vsebine. Pot je namenjena tudi tistim ljudem, ki želijo preživeti dan ali delček dneva v naravi, združiti prijetno s koristnim, odkrivati in spoznati stvari, ki bi jim drugače ostale skrite. Iskrice na naši učno-sprehajalni poti. Veršičeva hiša. Stara je več kot 100 let in je v začetku služila kot vrh viničarija družine Holler, Zemlič iz Dražen vrha. Zgrajena je iz lesa, cimpra, zato ji pravijo tudi cimprača. Stari del hiše ima ohranjene in vidne nekatere značilnosti takratnega načina gradnje. Še vedno so lepo vidna majhna okna s križi in polkni, lesene svisli, prečni nosilni tramovi, zunanji vhod klet s pocingami na sprednji strani, nad njimi širši kap, napušč obdelan z lesom ter stara vhodna vrata, ki so bila že od nekdaj najlepše izrezljan in okrašen del hiše. Danes se hiša uporablja kot vikend. Krambergerjeva hiša. Krambergerjeva hiša odraža način gradnje premožnejšega gruntarskega sloja Anovčanov. Leta 1867 jo je zgradil Jože Kramberger. Hiša je pravokotne oblike, velikosti 18x12 metrov in celoti podkletena. Kritina je že od vsega začetka Bobrovec. Prvi lastniki so vzidali velika okna s križi in polkni, kar je odraz njihove premožnosti. Steklo je bilo v tistem času zelo drago in težje dosegljivo, zato so ponavadi bile steklene površine manjše. Na čelni strani hiše, pri glavnem hodu, je pokrito in arhitekturno zanimivo stopnišče, ki mu pravijo zol. Pod stopniščem je zunanji vhod v klet. Zanimivost na hiši so tudi žlebovi nad zolom. Zaključki so namreč bogati rokodelski izdelki v obliki zmajevih glav. Te krovske umetnije so izdelovali lastniki sami, saj so bili nekateri člani družine priznani in sposobni krovci. Okolico hiše na sprednji strani krasijo grmički hortenzi in mogočna tisa, ki je verjetno stara toliko kot hiša. Nedaleč od hiše stoji kip Marije, na dvorišnji strani pa vodnjak, ki pa že kliče po obnovi. Sedaj je hiša last družine Polenšak. Urbaničeva domačija. Urbaničeva kmetija stoji na zgornji ščavnici 58. Hišo so najverjetneje zgradili leta 1866 v izmeri 20x8 metrov. Zgradba je šestcelična. Prvi lastnik je bil Martin Ornik. Hiši so se že izmenjali štirje rodovi, od prejšnjih lastnikov živi le še Marija Urbanič. Kmetija stoji na ravnem delu ščavniškega konca Slovenskih goric. Ob prihodu s ceste se oko ustavi na kmečkem dvorišču, kjer so zgradbe gručasto razporejene. Vse strehe potekajo v isti smeri
in sicer od shoda proti zahodu. Razporeditev zgradb na dvorišču je dokaz, da so bivši gospodarji imeli čut za estetiko. Dvorišče krasi tudi čebelnjak, ki je edinstven po svojem sprednjem delu. Pred stanovansko hišo je velik vrt. Pročelje hiše vsebuje manjša okna, ki so obogatena s križi, zgornji del zgradbe ali svisli so lesene. Konstrukcija ostrešja je zunaj povezana s križem, kar je imelo najverjetneje le dekorativno vlogo. Če se sprehodiš za hišo, opaziš za njo še uto, ki je sprejela pod svoje okrilje stiskalnico in drva. Blizu gozda pa kinka, še tako imenovana lanišnica. Užitek je ponovno pogledati po dvorišču, kjer je gospodarsko poslopje s hlevi. Ko se sprehodiš po uti, najdeš ostanke sledov nekdanjega mletja na tej kmetiji. Mlin bi naj poganjal rokav reke Ščavnice, ki je presahnil. Po mnogih korakih si žejen, zato se lahko odžeješ ob studencu, ki se je bohotil v sredini dvorišča. Ogromen prostor med gospodarskim poslopjem in stanovansko hišo so zasadili sadnim drevjem, v senci nekaterega so se na klopeh ohlajali gospodarji in delavci na omenjeni kmetiji. Urbaničeva domačija je torej verna slika njenih tvorcev preteklosti in bistveni del njihove materialne kulture. Zanamcem bo to bogatstvo mogoče ohraniti le z ohranitvijo tipičnih domov in z njihovo postavitvijo muzeje na prostem. Na ta način bo torej mladim in prihodnjim rodovom omogočeno nazorno spoznavanje preteklosti, iz katere vodi nepretrgana pot v ustvarjalno prihodnost. Breznikova domačija. Breznikova, po domače pa Vlakova hiša, stoji na zgornji Ščavnici 98. Zgrajena je bila leta 1826. Graditelj in prvi lastnik je bil Halužnik. Kasneje so v hiši še gospodovali Pavlakovi, Žižkovi in Breznikovi. Danes nje živita tretji in četrti rod Breznikovih. Zanimivost na hiši je izredno visoka streha s čopi. Pokrita je staro opečno kritino. Okna so manjša, spoltni. Žal pa so ob menjavi oken odstranili križe, ki so prvotno krasili hišo. V preteklosti so se v tej hiši odvijale tudi volitve, razni sestanki v okviru bivše krajevne skupnosti in cerunge. Rožmanov mlin. Nekoč se je reka Ščavnica ponašala s kar nekaj mlini. Danes ob njeni strugi stoji in obratuje le še Rožmanov mlin. Sedanji lastnik je Jože Rožman. Mlin je kupil leta 1962. Dve leti kasneje ga je priključil na elektriko. Celotno opremo je zamenjal že trikrat. Nazadnje so mlin obnovili leta 1998 in mu dali današnjo podobo. Danes v mlinu meljajo pšenico, koruzo, ajdo in rž, vendar pšenica vsekakor prevladuje. Mesečno mlin sprejmejo od 20 do 30 ton pšenice, ki jo pripeljejo kmetije iz bližnje in daljne okolice. Ti v zamenjavo dobijo moko. Ocvirkova kapela. Kapela stoji v bližini Ocvirkove domačije. Postaviti jo je dal Franc Fajertak iz Svete Ane. Lastnik Franc je bil v času druge svetovne vojne nemški ujetnik. V času ujetništva se je zaobljubil, da bo, če se živ vrne iz ujetništva, dal zgraditi kapelico za hvalo Bogu za srečno vrnitev. Tloris kapele je pravokotne oblike, velikosti približno 2x3 metre. Posebnost na kapeli je zvonik, v katerega so ob renoviranju leta 1997 obesili tudi zvon. Pod zvonikom je nad vhodnimi vrati na čelni strani v trikotni niši naslikana freska Angela Varuha, ki je gospodarja in njegovo družino varoval vsega hudega. Danes je kapela rumene barve z belimi obrobami. Napušč kapele krasijo preproste štukature. Na levi in desni strani sta dve polkrožni okni. Stekla krasijo poslikani cvetlični motivi. Streha je pokrita z rdečo opečno kritino, zvonik pa s pocinkano pločevino. Notranjost kapele krasi kip Marije,
Stene pa freske svetega Frančiška, svetega Alojzija, svetega Jožefa in svete Ane. Gomile. Gomile, arheološki terenski spomeniki v prvotni legi, so bile v davnini ena od oblik pokopov na našem ozemlju. Ločimo prazgodovinske in rimske gomile. Pokojnika so upepelili, njegove ostanke žganino vred pa dali v lončeno ali stekljeno posodo, žaro in jo pokopali v prosto vkopano grobno jamo ali pa v grobno jamo z grobnico. Ob grobni jami so še položili pokojniku ljube predmete, nakit, orožje. V lončeni posoda so ob grobovih pustili tudi hrano za popotnico v onostranstvo, ker so verovali v posmrtno življenje. Na grob in pridatke so nato nasuli zemljo in nastale so gomile. V gozdu v bučni poti se nahaja posamična rimska gomila s premerom 12 metrov in višino 1,9 metra. Je okrogle oblike. Na treh mestih so vidni sledovi odkopavanja. O tej gomili kroži tudi legenda. Starejši Anočani, ki so vedeli za to gomilo, so bili prepričani, da jo ne je zakopana zlata kočija. Reka Ščavnica. Reka Ščavnica je nižinska reka v severovzhodnem delu Slovenije. Njeno povirje se nahaja na nadmorski višini 330 metrov v severovzhodnem delu Slovenskih goric, v kraju Zgornja Velka, po domače Žabja vas. Včasih je po reki Ščavnici teklo veliko vode. Poganjala je številne mline, ki so stali ob njeni strugi. Danes ob njej stoji le še sodoben električni mlin, Rožmanov mlin. Reka je bila polna življenja. Še danes na srečo najdemo v njej značilno ribo, klena, ki je drugod redkost. V spomladanskem in jesenskem času je reka večkrat prestopila svoje bregove in poplavila bližnja polja in travnike. V glavnem pa je reka živela v sožitju z ljudmi. V njej so se kopali, ribarili, prali perilo, služila pa je tudi kot vir vode za živino. Mlini so utihnili, gospodinje perejo s pralnimi stroji, kopanje skoraj ni mogoče, kar je v zadnjih letih v reki vode le še za pet. Žal je na nekaterih mestih reka postala odlagališče, smetišče, ponekod so v reko speljani celo otoki, zato je na seznamu zelo onesnaženih rek. Občina Sveta Ana se ponaša tudi s krajinskim parkom Ščavnica, ki zajema del doline reke Ščavnice. A kaj pomaga laskavi naslov na papirju? Reki se obetajo lepši časi le, če bo dovolj padavin in dovolj posluha krajanov za čisto in neokrnjeno naravo. Tisa. Tisa je prelepo, vedno zeleno manjše drevo ali grm, ki pri nas le redko doseže višino 20 metrov. Spada v razred iglavcev. Spada med ogrožene vrste in je tudi v Sloveniji zakonsko zaščitena. Krambergerjeva tisa ima obseg debla dobre 3 metre, kar je dokaz, da je dočakala častitljivo starost. Obora. Živali so bile na zemlji prej kot človek. Ko se je pojavil človek, si je nekaj živali podredil in si delil prostor z njimi. Danes je veliko živali odvisnih od človeka. Ob bučni poti naletimo na živali, ki v našem okolju prosto ne živijo. V obori ali ogradi so navadni jeleni, jeleni, damjaki in mufloni. Navadni jelen izhaja iz Srednje Azije in je največja divjad srednjeevropskega prostora. Jelen, damjak ali lopatar se razlikuje od navadnega po rogovju, ki je podobno lopatam. Muflon je podoben domači ovci. Ker so pogoji za življenje v obori ustrezni, se živali kljub temu, da so ujetništvo, razmnožujejo.